Mogoče me pa slišiš, sestrica moja. Meni se včasih zdi, kot da te čutim, čeprav te ni več zraven. Čisto sama sem. Prvič samostojna. Ampak zdi se mi, veš, da se dobro znajdem. Tebi bi bilo tukaj tako všeč. Vse to snemanje, pozornost. Ti si bila vedno bolj nagnjena k temu. Ti si hotela biti igralka, ne pa jaz. In tako dolgo sva bili skupaj. Pri naši dobri stari gospe je bilo kot v maminih rokah. Zakaj je morala umreti? Njen mož si je prizadeval skrbeti za vse nas. Rastline smo ga spominjale na pokojno ženo. Ampak njegove roke so bile preutrujene. Preokorne. Ne smo rasle. Postali smo pretežke. Preveč nas je bilo. Se spomniš, sestrica, ko so nas odpeljali? Kar naenkrat nas je sin starega moža naložil v avto. Prva vožnja z avtom. Treslo nas je, strah nas je bilo. Odložil nas je pri nekih mladih dekletih, ki so nas veselo gledale. Nisva vedeli, kaj naj si misliva. Potem smo ugotovili. Zavetišče je bilo to. Zavrgli so naju. Skoraj vse rastline starega moža so prinesli sem. Zgrozili sva se. Kaj bo z nama? Pa nama je bilo lepo v zavetišču, se spomniš, sestrica? In toliko novih lončnic sva spoznali. Ne vem, zakaj so ravno mene pošiljali naokrog. Ti pa si si tako želela dogodivščin. Ampak če si bila tako občutljiva, sestrica moja. Tisto potovanje z avtom je bilo zate res šok. Kako si želim, da me ne bi poslali na ono potovanje. Nikoli ne bom pozabila, kako si stala pred svetlim oknom, ko so me odnašali. Niti slutila nisem, da te vidim zadnjič. Nekaj dni kasneje so te prestavili ven v zavetje grma, da bi se naužila svežega zraka, da bi se okrepila. Kdo te je odnesel? Kam? Tisti dan, ko sem se vrnila iz zelene točke, te nisem čutila. Vedela sem, da je nekaj strašno narobe. Tudi ljudje so bili razburjeni. Ko sem izvedela, da si izginila, nisem mogla verjeti. Takoj so me poslali naprej, na novo potovanje. V popolnoma drugačno službo. Sedim v tretji vrsti v gledališču in sodelujem v predstavi in na razstavi. Toliko se dogaja, da včasih pozabim, da te ni. Potem pa se spomnim. Ljuba moja sestrica, pogrešam te.